Pozdravljeni. Pred veliko nagrado Združenih držav je prav, da si vzamemo še nekaj minut za zadnji briefing. Kot običajno si bomo tudi tokrat ogledali najprej, kaj se je zanimivega zgodilo na samih kvalifikacijah. Nato bomo našo pozornost usmerili na ritem, ki ga bodo verjetno imele ekipe na sami dirki. Na koncu pa bom, kot običajno, predstavil tudi svoj osebni pogled na tisto, kar bi bile mogoče lahko tudi strategije na sami veliki nagradi. A danes, preden začnemo, se je treba ustaviti ob novici, ki je odjeknila v noči med soboto in nedeljo. Umrl je Didi Matešic. In če se dobro spomnite, smo o tem govorili že pred dobrimi 14 dnevi, ko so nekateri avtori, po mojem mnenju neupravičeno, se pravili v javnost novico, ki se je takrat izkazala za lažno, tokrat pa vidimo, da je uradno potrjena. Verjamem, da mi navdušenci ne bomo iz strani teh virov naleteli na nikakršno opravičilo. Nažalost, da se zgoditi, da bodo nekateri začeli z raznimi teorijami zarot, samo da bi pokazali, da so imeli prav. A pustimo sedaj to ob strani. Umrl je nekdo, ki je imel rad Formulo 1, ki je ogromno investiral vanjo in upam, da bo dobil dostojnega naslednika. Poglejmo sedaj, kaj se je zgodilo na samih kvalifikacijah in tu vas moram opozoriti, da najprej bomo govorili o rezultatih kvalifikacij, šele kasneje o štartnem razporedu. In prvo prijetno presenečenje, seveda Carlos Sainz mlajši. Dokazal je, da na en sam krog zna biti tudi on hiter in videli smo minimalno razliko med njim in Charlesom Leclerjem. Tu bi rad povdaril, da Charles Leclerc je eden izmed najboljših, kar se tiče enega samega hitrega kroga. Zato je rezultat Carlosa Sainza mlajšega toliko bolj vreden. In seveda, tu se moramo zavedati dejstva, da Carlos Sainz mlajši je najboljše štartno izhodišče osvojil pravzaprav po zaslugi svoje hitrosti. Tu ni primera, kot smo ga videli, na primer v Belgiji, ko je bil tam spredaj, zato ker so drugi imeli kazen. Ne, tu je vse njegova osebna zasluga. In kar se tiče prijetnih presenečenj, verjetno ne moremo mimo Lensa Strola. Kdo ga je pa pričakoval tako visoko? In ne smemo pozabiti tudi na Aleksandra Albona. Menim, da Williams seveda je pokazal nekaj, kar nihče izmed nas ni pričakoval. A po drugi strani imamo kar nekaj negativnih točk. In najprej bi se rad ustavil pri izjemno slabih kvalifikacijah za ekipo Alpine. Vem, v prispevku pred kvalifikacijami sem jih postavil takoj za najboljše. Ampak videli smo, da ne Fernando Alonso in tudi ne Esteban Ocon tega nista potrdila. In verjamem, da marsikdo izmed vas je bil začuden. Namreč pravzaprav sem šel iskat projekcije drugih avtorjev, da bi videl, kje sem se zmotil. In rad bi vam pokazal tu uradno simulacijo kvalifikacij, kjer vidimo v številčnem prikazu, da Alpine je imel to sposobnost. Ampak kot običajno smo lahko videli, da forma v tej ekipi niha. In nihala je tudi, ko so se imenovali še Renault, tako da ni kakšnih velikih presenečenj. In med negativna presenečenja sodi Mick Schumacher. Verjetno je komu že dolgočasno, ker to neprestano ponavljamo, ampak bodimo iskreni, sedaj ima zadnje možnosti, da zablesti.
ampak s takšnimi kvalifikacijami bo težko. Namreč, kaj nam pomaga rezultat drugega prostega treninga, če takrat, ko bi lahko pokazal nekakšne kvalitete, vidimo tako nizko stopnjo hitrosti, da ne bi povedal kaj drugega. In seveda, tu na veliki nagradi Združenih držav smo videli, da na samih kvalifikacijah zna bi hiter tudi Lewis Hamilton. In na prejšnjih dirkah za veliko nagrado oziroma na prejšnjih kvalifikacijah smo videli obratno sliko, kar pomeni, da tudi Lewis Hamilton ni še rekel zadnje. A videli smo rezultate kvalifikacij, ki pa ne bodo odražali tistega, kar bomo videli na štartnem razporedu. Omenil sem že, da Sergio Perez je zamenjal motor z notranjim izgorevanjem, prav tako žu in za oba sledi 5 kazenskih mest. 5 kazenskih mest je seveda nekako si prislužil tudi Fernando Alonso. A Charles Leclerc, drugi iz kvalifikacij, si jih je dobil kar 10, zamenjali samo motor z notranjim izgorevanjem, kar smo nekako napovedovali, ampak tudi turbokompresor. Začel bo dirko iz 12. mesta. Za svojim konkurentom Perezem, ki je bil slabši na kvalifikacijah, ampak zaradi kazenskih mest, bo dirko začel spredaj. In verjetno marsikdo izmed vas bo dejal, da pri Ferrariju res si ne želijo drugega mesta med vozniki. A pustimo sedaj to, prave odgovore nam bo podala samo dirka za veliko nagrado. Ampak vseeno lahko se sprašujemo, kako tak pristop seveda v tej izjemno pomembni fazi letošnjega prvenstva. Med presenečenji samega štartnega razporeda ne moremo mimo Aleksandra Albona. Sveda podaril sem njegove enkratne kvalifikacije, ampak izkoristil je kazenska mesta voznikov pred seboj in znašel se je izjemno visoko. Videli bomo, kaj se bo zgodilo na dirki, ne pričakujem ga tam na samem koncu dirke, ampak vseeno izjemno dobra predstava. Ekipa Williams dviguje svojo formo in lahko v naslednjih sezonah bomo videli malce bolj gosto skupino tam na sredini jakostne lestvice. A poglejmo si sedaj, kaj pravi ritem, kjer bomo videli, da zopet pri Red Bullu in Ferrariju so tukaj poravnani. Namreč razlika med eno in drugo ekipo je tako minimalna, da je skoraj da nezaznavna. Na to približno 0,8 sekunde na krog zaostanka vidimo tovarniško ekipo Mercedes. Čeprav mislim, da na sami dirki ne bodo pridelali takšnega zaostanka. In na to prva skupina, kjer vidimo Alpine, McLaren, Alfa Tauri približno 1,4 sekunde. Tako potrjuje grafika, kot tudi moj izračun, ker sem zopet v dvomih glede tega, kaj v resnici nam bodo pokazali pri Alpino. Na to 0,2 sekunde zatem, seveda drugi trojček, ki ga sestavlja ekipa Haas, Alfa Romeo F1 Team in seveda Aston Martin. Čeprav smo lahko videli Aston Martin na samih kvalifikacijah bistveno više, in tudi Alfa Romeo F1 Team. To so podatki seveda iz tistih okrnjenih prostih treningov, kjer pravzaprav za računjanje ritma, priznam, ni bilo na razpolago dovolj krogov. Na koncu Williams, ampak videli smo, kot sem omenil prej, da Albon ima enkratno štartno izhodišče, torej zopet malce tavamo v temi, glede tega, kakšna je lahko realna forma Williamsa in predvsem Albona. A gre le za projekcije, gre le za izračune, ki lahko ne kažejo prave slike. In na koncu velja seveda porabiti še nekaj minut za moje osebno videnje glede možnih strategij. Kot običajno tudi tu prisegam, da nisem imel časa, in niti možnosti videti kakršno koli napoved drugih avtorjev, predvsem onih, ki ne vem niti, če so jih objavili pri Pirelliju. Na
Namreč gre za moje osebno videnje, ki je lahko tudi zmotno in v komentarju po dirki se bomo pogovarjali o tistem, kar sem napovedal sam, o onem, kar so izračunali pri Pirelliju in vse skupaj bomo primerjali s tistim, kar smo videli na dirki. Ampak menim, da tu v Ostinu bomo gledali veliko nagrado, ki bo imela vsaj dva postanka. Namreč asfaltna površina, visoka temperatura, tu nekako veleva, da bodo imele ekipe težave z degradacijo. In izjemno kratek pit lane lahko tudi nam da misliti, da izguba časa ne bo prevelika. Zato lahko vidimo dve varianti, ki sta pa po mojem mnenju tisti pravi. Namreč imamo lahko strategijo, kjer bo voznik začel na pneumatiki medium odpeljal približno 15 krogov, nato nataknil drugi set pneumatik medium. In seveda tudi ta bo dolg 15 krogov, ampak moramo se zavedati, da dolžina samega dela lahko malce varira, nekaj krogov več, nekaj krogov manj. Nato v približno 30. krogu bo nataknil najtršo mešanico in dirko odpeljal do konca. Druga varianta seveda ima razliko v tistem drugem delu in lahko bi dejali, da voznik bi lahko začel na pneumatiki medium odpeljal približno 12 krogov, torej imel malce skrajšan prvi del, izkoristil neke vrste predčasni postanek v primerjavi s svojim nasprotnikom na prvi strategiji, nato nataknil pneumatiko hard, odpeljal 22 krogov in nato v bistvu vajo ponovil. Za prvi del dirke obstaja teoretična možnost celo uporabiti pneumatiko soft. Ne vem, če bi se izplačalo, ampak videli bomo, ali so moji izračuni pravilni ali ne. Sam v resnici bolj stavim na ono prvo varianto s pneumatiko medium v prvem delu. In na to, na koncu, še ona varianta, ki je v teoriji možna, videli bomo, če se jo bo kdo sploh poslužil v realnosti in kot običajno moram tudi tu priznati, da ne verjamem preveč vanjo. Začeti na pneumatiki soft. S to pneumatiko ustrajati tam 10-11 krogov. Nato natakniti pneumatiko medium, ustrajati približno 15 krogov in nato pneumatiko hard in do konca. Ta strategija je predvsem odvisna od degradacije, ki jo bodo imeli pri posameznih ekipah in ima neko prednost. Torej to, da se bodo v boksih ustavljali zmeraj pred konkurenco, zmeraj pred tistim, kar velevajo prvi dve strategiji. Ampak, kot sem povedal, nisem prepričan, da je ta varianta najhitrejša. A kot ponavadi gre za moje osebno predvidevanje, gre za vajo in po dirki v drugem delu komentarja bomo preverili, ali sem imel prav ali ne. Kar se tiče našega zadnjega briefinga, kot ste dobro razumeli, je pa to vse. Hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.